Ej, folk, ko smo kaj? Ker dosti krat rad hecam teorije zarote, sem se odločil, da se bom tokrat lotil ene, ki pa mi je dejansko kar kredibilna. In to je, kaj če je wokeness načrten? Pač, samo ker so ene teorije zarote res bizarne, to še ne pomeni, da zarote ne obstajajo. In ta je kar sočna. Ne vem, če ste opazili, ampak full enih woke stvari se pojavlja okoli, brez nekega preveč očitnega razloga. V reklamah, po televiziji, še jaz sem jih opazil pri mojem delu. Enkrat sem se za sponzorstvo na mojem kanalu menil z enim podjetjem, ki prodaja spolne igračke. In da ne bomo izdali imena, gremo reči, da se kliče Planet Ugodja. In so bili najprej zainteresirani za sodelovanje, ampak pol so se premislili, ker se je nekdo v njihovem marketingu odločil, da sem preveč edgy. Jaz. Za spolne igračke. Niso si hoteli umazati imena, s tem, da bi preko mene prodajali stvari, ki si jih tlačiš v rit. Preden pa nadaljujem z videom, je tu sponzor JEST! Zunaj je namreč moja celovečerna predstava Čudni cajti. Tako da, če bi se smejali eno uro v kosu, vam jo priporočam. Edino moram opozoriti, da je na trenutke precej eksplicitna in vsebuje kar precej črnega humorja, tako da mogoče ne lih kazati babici ali pa jo nastaviti otrokom, da se malo zamotijo. Razen če, ne vem, bi radi, da se naučijo par novih besed. Za vse ljubitelje neprimernega humorja pa verjemite, to je predstava, na katero ste čakali. Link bo pa seveda v opisu. Ok, zdaj pa nazaj na video. Najhujši primeri wokenessa so pa verjetno moderni filmi in serije. Ženski Ghostbusteri, Latino Sneguljčica s sedmimi etnično raznolikimi stvori, She-Hulk, Velma. Res je, kot so se zajebavali pri South Parku. Dejte not žensko, naredite, da bo vse skupaj bedno in gej. Z asistentko smo za valentinovo tudi šli gledat eno romantično komedijo. Ja, vem, homo. Ki je dejansko bila kar gledljiva. Pač ne super, ampak okej. In še vedno je bilo notri en kup woke gluposti čisto za brez veze. Neke 2SLGBTQIA+ zastave naokoli. Neke sram me je, kaj je moja generacija naredila izpovedi čisto po nepotrebnem. Pač res se mi zdi, da se dan danes temu preprosto ne moreš izogniti, ne glede na to, kaj narediš. Pa to, da nekemu liku zamenjajo raso v filmu ali seriji, je zadnje čase ful popularno. Zadeva je šla tako daleč, da se je folk že začel zajebavati, kakšne filme bi lahko pričakovali v prihodnosti. Heidi, George Floyd, Martin Luther King, Putin, Obama, Rosa Parks, Muhammad Ali, Elon Musk, Nelson Mandela, Black Panther. Ker pač, vprašanje, ki se mi pri vseh teh serijah in filmih poraja, je, kaj res obstaja povpraševanje za vse te stvari? Je res kdo kdaj rekel, sej ta film mi je všeč, ampak bi bil ful boljši, če bi glavno vlogo igrala gej črna ženska z malo preveč kilami? Ne vem, glejte, lahko da ja, ampak po moje večina ljudi samo hoče gledati dober film z dobro zgodbo. In nas ne zanima zares, katerega spola je kdo ali kaj točno jim je všeč v postelji. Ne vem, če se res toliko rabimo poistovetiti s spolno usmerjenostjo filmskih junakov, potem zakaj ni nobenega superheroja s foot fetišom? Ker glejte, sem bil dovolj na internetu, da vem, da te ljudje so tam zunaj. Če obstaja folk, ki rabi trans junake, da lahko gleda film, pol definitivno obstaja folk, ki rabi, da nekdo povoha enemu noge med filmom, da lahko uživa, garantiram. Ampak to pa iz nekega razloga ni zastopano in foot fetish skupnost nima nekih težav s tem. Pač samo poglejte, koliko ogledov dobi neka stvar, ki je turbo feministična, napram nekomu, ki ti grozi z odvetniki, če se samo pohecaš, da je gej. Ne vem, pač meni osebno ne deluje lih, kot da obstaja neka organska gonja za tisto ta prvo. In malo sem začel raziskovati, kaj če to ni samo po nerodi. Kaj če vsa ta podjetja ne skušajo ustreči končnemu kupcu, ampak komu drugemu. Gremo pogledat par grafov. To je število člankov, ki omenja besedno zvezo raznolikost in inkluzivnost v glavnih ameriških publikacijah.
Prvo ful dolgo malo nič in potem po letu 2010 začne stvar rast hitreje kot Bitcoin. Potem članki, ki omenjajo belost, ista stvar. Članki, ki omenjajo kritično teorijo rase. A ja, to pa gre v drugi smeri, zanimiv. Ne pa ne, ista fucking zadeva. In veste, kako rečemo temu, ko se več stvari začne hkrati premikati v isto smer? Točno tako, naključje! Pa teh grafov je še precej drugače. In čeprav korelacija ne dokaže nujno kauzalnosti, se mi je še vedno zdelo zanimivo in sem se odločil malo raziskovati, kaj se je dogajalo takrat okoli. In prišel sem do ene zelo zanimive zadeve, ki se ji reče ESG ocena. Kate to je, se mogoče sprašujete, če ste štajerci? Bom kar pustil, da to razloži ta fantina iz Generali. Kaj sploh je ESG? ESG opredeljuje dejavnike trajnostnosti. E pomeni environmental, oziroma pri nas okoljski, S social, pri nas družbeni ali socialni, in G governance, pri nas upraviteljski vidik. In ta S, oziroma socialni vidik, bi lahko bilo to, kar je poganjalo celo to woke gonjo. Ker woke podjetja zaradi te ESG ocene dobijo več financiranja od večjih investicijskih skladov, tudi če so na koncu manj donosna. In ne rabite verjeti meni, imamo študije. Več jih je ugotovilo, da imajo podjetja z višjo ESG oceno višje donose na delnice. In pa, da imajo woke menedžeri več vpliva na delovnem mestu in višjo zaposlitveno varnost. Torej je za ljudi wokeness bolj donosen tudi ko ni, ker so iz nekega razloga investitorji bolj naklonjeni podjetjem z višjimi ESG ocenami. Zakaj? Nimam blage veze, ker to res ni najbolj smiselno. Zanimivo je tudi, katera podjetja dobijo višje ESG ocene. Tesla, ki proizvaja električne avte in podobno, 40. Philip Morris, ki proizvaja tobačne izdelke, 85. Zanimivo je, ker kritiki kapitalizma ponovadi rečejo, da se velika podjetja obnašajo sociopatsko. Ker lovijo čim večje dobičke, ne glede na to, kaj to pomeni za ostale. In načeloma imajo relativno prav. Ja, podjetja služijo svojim delničarjem oziroma lastnikom. In njih praviloma zanima to, kako podjetje posluje in ne pa to, kaj si o njem mislijo neke manjšine. Ampak, kaj se pa pol dogaja tukaj? Zakaj pol Hollywood proizvaja neke čisto negledljive filme, samo zato, da bi ustregli nekim marginalnim skupinam? Tega se ne vprašajo, ker to jim je všeč. Kaj nov film so posneli, kjer so vsi liki trans temnopolti paraplegiki? Čeprav so vedli, da ga noben ne misli gledati, kar podre vsa naša razumevanja o ekonomiji. Super, gremo protestirati Jordan Petersona. Pa ne samo podjetja, finance dobivajo tudi druge random woke zadeve. Samo poglejte Instagram od Nike Kovač, ta reč deluje kot fucking travel vlog. New York, Rim, Indija, Grand Canyon, Seattle, Mehika, Šangaj, se rokuje z vojnimi zločinci. Pač od kje njej keš za vse to? Je kdo kdaj kupil njeno knjigo? Res kdorkoli. Dej naj se prosim en od vas slika s to zadevo, da vidimo, če so sploh realne. Ker jaz imam 60 tisoč naročnikov na YouTubeu in skoraj obubožam, ko grem enkrat v življenju za en teden v Las Vegas. Ta bejba je pa več okoli kot doma in če me kdo vpraša, kdo to financira, imam približno toliko pojma, kot če me vprašate, kdo je zgradil piramide. Ne vem, neki antični kulti, alieni. Pa ne pravim, da je Nika slaba oseba ali pa da ne verjame v to, kar govori. Pravim samo, da če ne bi govorila to, kar govori, bi pač povabili nekoga drugega. Ker gremo biti iskreni, kaj je bil ta njen ogromen dosežek v lajfu, da se jo povabili, da se slika z Obamo? Iskreno po moje, samo to, da je woke. No, ampak vemo, da te stvari dobijo financiranje, samo še vedno ostaja vprašanje, zakaj? Zakaj investicijski skladi sploh gledajo te ESG zadeve? Ena razlaga bi lahko bila, da je to pač samo marketing, da samo hočejo navzven izpasti kot dobre osebe, ampak ena druga razlaga mi je tle bistveno bolj zanimiva. Se spomnite, kaj se je dogajalo tam okoli 2010, ko se je ta wokeness komaj začel prijemati glede na grafe? A ja, eni, ki to gledate, takrat še niste bili rojeni, naj vam malo pomagam. Occupy Wall Street. Gibanje, ki se je borilo proti finančnim inštitucijam, in metalo slabo luč na njih, ker so jih krivli za finančno krizo leta 2008.
Zdaj se po moje večina folka več ne spomne, ampak ta reč je bila res big deal v tistem času. To so slike iz Ljubljane leta 2011, ko je folk kampiral pred borzo, da bi protestirali proti, ne vem, kapitalizmu ali neki. Iskreno mislim, da tudi oni niso imeli lih vseh čistih, proti čemu protestirajo. Samo čutili so, da nekaj v gospodarstvu ne štima čisto in so šli na ulice. In moja priljubljena teorija zarote je, kaj če se pri vsem tem skupaj našel en res brihten finančnik in rekel, kaj če jih nekako preusmerimo, da namesto proti finančnim institucijam protestirajo proti nečemu čisto tretjem, kar niti malo ne vpliva na nas? In jih pri tem finančno podpiramo? In pač, ne morem dokazati, da se je to zares zgodilo, ampak poglejte, kaj imamo danes. Glavni problem levice naenkrat ni več kapitalizem, ampak rasizem. Če poslušate malo folk, ki to komentira, stvari še nikoli niso bile tako slabe, kot so zdaj. Ali pa ne vem, ko pride juni, so vsa podjetja gej naenkrat. Kaj ni to zanimivo? V času, ko si komot lahko odprto v odnosu z nekom istega spola, je naenkrat postala borba proti homofobiji najbolj pomembna tema našega časa. Naenkrat folk sploh več ne skrbi, da so njihove države v vojni, ampak samo še to, da je njihova vojska dovolj inkluzivna in sprejemajoča. Prihaja nova gospodarska kriza, ampak nikjer ni več videti nobenih šotorov. Samo še poln TikTok video o temu, kako se ne zavedamo dovolj tegob, spolno, nebinarnih oseb, karkoli je že to. In okej, lahko da ni bilo načrtno. Lahko da so investicijski skladi samo hoteli spast družbeno odgovorni in so slučajno preusmerili pozornost strani sebe. Ampak vseeno si ne morem pomagati, da mi ne bi bilo čisto malo sumljivo, da če bi to stvar načrtovali, jim ne bi mogla ratati bistveno boljše. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če je tudi vam malo nenavadna cela ta woke gonja. In naročite se na moj kanal za več sočnih vsebin. In pa seveda, pejte pogledat mojo predstavo Čudni cajti, če še niste. Ajde folk, čau!